si prave! Jure, Land Cruiserca, Namibija. No evo, zanimivo dejstvo, številka ena Jure, slika si pine cesta, po kateri se pelemo, zgleda, kada je asfaltna, ampak v resnic je pa iz soli. E Jure, takole en let pa pol nazaj, ki so pa še oba na Siolu. A bi rekel, stari mi, da se pa enkrat skupaj vozila po Namibiji? Dobre želje, lepe misli, človeka nekam pripelem. Še en kraj zatem. Prva pauza, zato da se malo stroširamo na poti, smo kup časa že stari. Se bo že skor. Dan pa pol skor. Mogoče zdaj, ki smo se ustavili, zanimivo 200 številka 1. Tako, ki sem se v avto osedil, se mi je zdel, da izredno dober blaži. Še bolj, ki ponavad, ki Land Cruiserca je potem znana, da je na slabih poteh zelo, zelo udobna. Pa se rečem, Jure, to stari ta avto neverjetno dober blaži, vse se mi zdi, da nekaj more biti. Pol ni bilo 10 sekund, ki se oglasi voki toki pa prav. Danes so pneumatike napolnjene samo na 1,5 bara. Pa, zato, ker je to najboljši kompromis za to, kar počnemo, oziroma bomo počeli danes, to se pravi vožna po navadni, slani cesti pa vožna po obali. Mislim, po obali, po plaži. Drugače sem pa hotel reči, da v teh vodah kar mrgoli različnih zvokov. Kaj se gre pa na sipine, se jih pa še dodatno spusti na 1.0 ali pa 0.8. Odvisno od potrebe. Pa šla v Atlantik, noge namočiti? Ne. Vidiš, dec preveril, če vse je okej. Pa še ena stvar se mi zdi smiselna, predvsem zato, ker bom po zelo dolgem času spet zares zagrabil fotoaparat v roke. Se mi zdi, da bi bilo okej, da razložim, s čem zdaj tukaj snemam, pa s čem bom tukaj fotografiral. Ker se telefona tiče osnova, s katero snemam, s katero tudi tole snemam, je valjda Mate 10 Pro. Pa imam zraven še dva druga telefona, tole je P10, tole je pa P9. Backup vedno mora biti. Pa obvezno še charger za nepot, tudi ta je Huawei zdrži pa koliko? 4, mogoče 5 polnen. Pa še ena zelo pomembna stvar. Stvar, brez tega ne grem pa nikamor. Tudi, če grem samo v Fieso ali pa v Moravče. Štole, ker vidiš je charger za v avto, ampak je tak malo poseben, zato ker je hiter charger. Ker se pa foto opreme tiče body, Nikon D750, pa Nikonov 24-70, 2.8, 20-ka fiksen objektiv z blendo 1.8, pa še tale klasika, to je pa ta velik, 70-200. In v osnovi je to to, s čemer bom ustvaril tukaj. Se pa že malo veselim, da se gremo malo pelat, pa da gremo kaj doživeti. Sand driving, rock driving, crawling, there's gonna be mud, water, so we have to focus all the time. Zdaj pa ni več zajbancije, Jure za volanom, jaz za fotoaparatom na sovozniškem sedežu, pa še en fun fact, ne? A veš, kako se imenuje naš vodnik? Jure? Šakal. Šakal. I suggest that you turn off your traction control. Lega Jureta, kako uživa. More power, Juri, more power! A to ni avtomobilska svoboda, zakaj delajo štirikolesen pogon? Ali si. Še moram priznati, da si ene avtomobilske predstavitve vse zapomneš malo bolj, kaj druge. No, zdaj smo s peskom na plaži upravili Jureta, pa že cel božji dan srbi prst, ki se mu tako fajn zdi, da drži walkie-talkie v rok, pa zdaj bi pa rad nekaj povedal. No, ker se je fav, stari. Za vse bivše Jugoslovane v konvoju, orao, orao, javi se. Orao pa. Orao pa. Bravo, svaka čast. Stari, kada smo na Marsu, kada smo na Luni, kada smo povsod sam na Zemlji, ne. Jure, ti izgledaš kaj en namibijski kavboj. Pa ga sem ravno kar šakala ujel. Ja, veš? Zdaj pa mislim, da gremo mi pogledat tjul, ne. Lej! Skoliko jih je? Are you kidding me? Diši pa tudi tako, ki si približen, misliš, da diši. Sam do resnič ne diši. Poglej, koliko jih je! Noro. Mislim, da je to to. Sedem se.
danes. Jutri pa kaj je Toyota naredila, da je Land Cruiser še boljši, malo drugačen, ne samo na zuni, tudi znotri, pa tudi v drobovju. A ti je bil tjulen? A bi bil rad tjulen ali šakal? Šakal. Zakaj? Zato, ker šakal ima dost bolj raznoliko hrano, ta pa sam repe natepava. Noro, kje se vozimo, ej. Tle rej začutiš, kako ti da avto, štirkolesen pogon, eno je svoboda, ne? Ja, to res je. Jaz iščem Gregorčiča, da mislim, da je šel tle na obalo, kaj ni domačini ribarjo, pa da vidim, če imel kje sreče. Neče on mene. A sem ti rekel, da bo neki ujel, a sem ti rekel? Ha ha! Kje si, brale? Ne bo ga vodil. Ne bo ga vodil. Znači, da nam trpi za kaj. Veš, Jure ga je ujel, da sem ga pa nazaj spustil.